Na Blejskem gradu, kjer zgodovina sreča umetnost, so se v ponedeljek 4. avgusta poklonili enemu najvidnejših blejskih ustvarjalcev, srebrokovaču in ustvarjalcu nakita Hubertu Široki. V povsem napolnjeni viteški dvorani je potekala predstavitev nove monografije, ki osvetljuje več kot 40 letja dolgo ustvarjalno pot umetnika, ki se podpisuje kot Huberto z Bleda. Projekt Obrazi Bleda traja že kar nekaj let in zelo nas veseli za vsak dogodek, za vsako novo zadevo je potreben čas, da se spromovira in nekje smo zdaj dosegli teh 5 let, neko obdobje, da je prepoznavnost in to se je danes tudi pokazalo. No. Izredno me veseli, da se je to prijelo v kraju in da ljudje radi pridejo na odprtje, na predstavitev knjige, podpreti umetnika, mu povedati s prisotnostjo, da se zanimajo za njegovo delo, da ga poznajo. Tako da največje veselje mi je bilo to danes tako lepa številka obiskovalcev. Monografija na 271 straneh združuje biografijo, strokovno analizo in bogato slikovno gradivo ter kronološki pregled razstav in prejetih nagrad in priznanj. V Zavodu za kulturo Bled so ob tem pripravili tudi razstavo, ki je na ogled v dvorani nad muzejem. Kar naporno. Pravzaprav sem se mogel prebiti skozi tisoče in tisoče fotografij, za mano je skoraj 40 let delovanja in to iskanje vseh teh slik in potem odločiti se, kje bodo predstavljale, ni bilo tako enostavno. Potem, ko smo pa vsi skupaj stopili, vsi akterji, je bilo pa mnogo lažje. Kot sem poudaril, knjiga je rezultat vseh nas. To ni samo pripoved o meni, ampak pripoved ljudeh, ki so sodelovali od fotografije do besede, do reportaž, ki smo jih imeli, ki so govorili o tem projektu in če pogledamo celoto, je en tak lep buket kmečen. Huberto Široka je eden izmed začetnikov slovenskega sodobnega oblikovanja, že tam v 80-ih letih, ko se pojavi Bienale industrijskega oblikovanja, poleg Miše Jelnikar in Žareta Ognjenoviča in potem seveda svojim delom kontinuirano nadaljuje to svojo pot do danes, kot ste videli v knjigi, čudovita, zanimiva. Kakšne so pa vaše izkušnje s tem sodelovanjem pri ustvarjanju monografije? Knjiga je nastajala izjemno lepo, čudovita energija, navdušeni smo bili nad samo idejo te knjige, vesela sem res tudi za Huberta, ker je res ta pravi, ki si tako knjigo zasluži. Tako da knjiga je nastajala res z eno tako ljubeznijo in sinergijo in zelo pozitivno energijo in mislim, da je rezultat tudi videnja. Prav nenavadna izkušnja je bila zaradi tega prvič, ker, če sem iskrena, njega prej, razen na videz, nisem poznala. Vedela sem, da je ustvarjalec nakita, kaj več o njem pa ne. In prva fascinacija in radovednost je bila to, zakaj se ta človek ne predstavlja kot Huberto Široka, ampak vedno Huberto z Bleda. In potem skozi vse te pogovore imela sva, ure in ure pogovorov, to pomeni, 10-12 seans, vsaka po 3 ure ali 2 uri. In pa mi je na koncu postalo jasno, to je dejansko njegova prava identiteta. V Huberto z Bleda on pove vse o sebi. Huberto, skratka svoji družini, ki mu je dala ime, in Bled pripadnost svojemu kraju zavedno. Kar se tiče Hubertota, on je moj prijatelj, pa moj sosed in med drugimi tudi umetnik. Ampak jaz njega vidim bolj kot prijatelja in ko se pogovarjava, ima res malo bolj ta svobodni govor, ampak se pa vidi, da je res izkušen človek, da je res prepozna, da res obvlada to svojo umetnost. In vsakič, ko sva nekaj skupaj ustvarjala, se je tudi pri njemu videl, da je bil včasih tudi fotograf. Jaz sem ful ponosen zaradi tega, ker so te fotografije dejansko analogno, to se pravi so natisnjene, niso samo na spletu, niso samo na Instagramih, ampak so dejansko v knjigi, ki bo tudi ostala za ne vem koliko let. In seveda, jaz sem ponosen na to. Razstava, ki spremlja izid knjige, obiskovalcem ponuja vpogled v mojstrstvo oblikovanja srebrnega nakita in osebno zgodbo ustvarjalca.
Projekt Obrazi Bleda skozi osebne zgodbe in ustvarjalnost krepi prepoznavnost Bleda kot kraja umetnosti, tradicije, navdiha in povezuje lokalno skupnost. Projekt Obrazi Bleda se mi zdi, da je za kraj pomemben predvsem zato, ker povezuje lokalno skupnost. Knjige, ki jih izdajamo ob vseh teh poglabljanjih v dosedaj umetnike, so za lokalno dediščino se mi zdi, da izjemnega pomena. Prav tako pa se na vseh teh dogodkih srečujejo domačini. Spomnimo se lahko na vse to, kako smo v bistvu tudi sami lahko doprinesli Bledu, ni vse samo turizem, visoko, mondeno, ampak smo tudi mi domačini tisti, ki imamo med sabo pač izjemne posameznike, ki tudi bogatijo našo skupnost. Zdi se glede na današnji odziv, da je bila izbira Huberta Široke res prava. Zakaj pa ste se odločili zanj? Huberto jaz pravim ni obraz Bleda, on je ikona Bleda. Njega pozna praktično tukaj vsak, njegovo delo, več kot 40-letno delo na področju nakita in oblikovanja pa govori samo zase. Je revolucionar na tem področju, v bistvu sliši klic pradavnih kovačev, ki so na Bledu kovali številne znane najdbe, rajsko ptico, kentavra, lokostrelca, konička in vse to. In on je en tak odmev in samoumevna izbira, da je on letošnji obraz Bleda. Razstava Huberta Široke bo na Blejskem gradu na ogled še vse do 31. avgusta, monografija pa je dragocen dokument o ustvarjalcu, ki je izdelovanje nakita pionirsko umeščal na zemljevid slovenske in mednarodne umetnosti.